Bomo morali Slovenci z ljudmi, ki z nami delijo posteljo, deliti tudi podatke o tem, ali imamo morda spolno prenosljivo okužbo. Takšno pobudo je namreč predsedniku državnega zbora poslala parlamentarna stranka SNS, ki pravi, molki neiskrenost glede okuženosti ogrožata javno zdravje. Ta skrb pa mora biti nad skrbjo za posameznika. Tako bi zakon o varstvu podatkov, ki je začel veljati letos in omejil dostop do marsikatere osebne informacije, popravili tako, da bi vas bila država dolžna obvestiti o spolno prenosljivih boleznih vašega partnerja. Ne samo zakonskega, tudi izven zakonskega. Preden soočimo argumente za in proti, z nami sta predlagatelj Zmago Jelinčič in član odbora za zdravstvo Jani Möderndorfer. Poglejmo, kako je s tem v svetu. Tina Hojnik. He never warned me about any STDs. It was just after my 19th birthday. Tako se začenjajo mnoge zelo javne tožbe o spolno prenosljivih okužbah, ko so prenašalci znane osebnosti, kot v tem primeru pevca Asherja. V Združenih državah poznajo predvsem odškodninsko odgovornost posameznika, ki ne obvesti spolnega partnerja, da je okužen s katero od spolno prenosljivih bolezni, največkrat, ko gre za okužbe s HIV-om. V Združenem kraljestvu pa je leta 2011 odmeval primer Davida Goldinga, ki je dekle okužil s herpesom. Od 14 mesecev do sojene zaporne kazni je nato za zapahi preživel 3. V nekaterih evropskih državah ste dolžni partnerja obvestiti vsaj z okužbo z virusom HIV. A pobuda Slovenske nacionalne stranke ne gre v smeri odgovornosti, temveč predvideva pravico do obveščenosti partnerja o tem, ali so zaradi svoje zveze morda podvrženi tveganju z okužbo. Pozivajo, da mora biti zdravje družbe nad zdravjem posameznika, zato bi morali v dopolnitev zakona o varstvu osebnih podatkov tako, da bi partnerju zagotovili popoln dostop do podatkov o morebitnih okužbah s spolno prenosljivimi boleznimi. Kako točno bi našli ustrezno ločnico med vohljanjem in upravičenim interesom posameznika, pa pobuda, ki je naslovljena na pristojnega ministra za zdravje, ne predvideva. Gospod Jelinčič, zakaj bi morala država po vašem mnenju obveščati partnerje, ali ima njihov partner spolno bolezen? Zato, da ne bi prihajalo do širjenja spolnih bolezni nekontrolirano, kajti to se dogaja. Recimo, če ima nekdo spolno bolezen prenosljivo, gre z drugim partnerjem in se to širi in ni nobene kontrole na tem. Vkolikor bi bil obveščen partner, bi se oba morala obvezno zdraviti. To je bilo tudi v bivši Jugoslaviji, zdaj smo pa svobodni. Ja, jaz moram priznati, da danes sem trikrat prebral ta tekst, ki ga je kolega Jelinčič plemeniti naslovil in moram reči, da sem zgrožen. Zakaj? Predvsem sem zgrožen zaradi tega, ker bi razumel, če bi bili v 20. stoletju, v 21. stoletju, kjer imamo GDPR, kjer imamo varstvo osebnih podatkov in kjer pravzaprav govorimo o posebni vrsti zaščite, je pravzaprav to nezaslišano. Če bi dal primerjavo v 21. stoletju, bi to pričakoval samo še v času Hitlerjeve nacistične Nemčije. Namreč problematično je predvsem to. Postavite si en primer. Je prepovedano varati, bo država urejala zdaj še te odnose znotraj partnerjev, to preprosto ne gre. No, varati ni prepovedano, je pa zdrav seks in ne pa bolan seks, je pa bistvena razlika. In širjenje spolnih bolezni je kaznivo dejanje. Vse smo videli, v Ameriki je kaznivo, v Britaniji je kaznivo, pri nas je pa to dopadljivo nekaterim. In jaz sem bil na transfuziji in so mi povedali, da je ogromno število mladih očetov, ki imajo doma družine in majhne otroke, ki so okuženi z raznimi spolnimi bolezni, ki so jih dobili pri svojih homoseksualnih partnerjih. In te zadeve se promiskuitetno širijo naokrog. Mislim, da je zdravje nacije in zdravje partnerjev ter njihovih otrok na prvem mestu. Zdravje nacije se predvsem najprej zaščiti z preventivo in osveščanjem, predvsem to, kaj spolna bolezen je in kako se zaščititi. To je v prvi vrsti. V drugi vrsti pa treba povedati, kolega Jelinčič napada predvsem samo eno skupino, to je skupina LGBT in zgleda, da ima pač težave z geji, homoseksualci, lezbikami in jaz ne vem, kaj se mu je zgodil v mladosti, da ima take resne težave. Ampak tisto, kar je za mene pomembno, je pa predvsem ena druga stvar. Veste, kaj pa HPV?
Kaj pa ebola? Kaj pa ostale prenosljive bolezni? A bomo zdaj za vse to predpisovali razne prepovedi in... ja, za ebolo so prepovedi pa, in za vse te bolezni so prepovedane in širjenje onemogočeno. Kako bomo pa to v praksi to uresničevali? Dajte mi povedati. Najboljš tako, da se bojo homoseksualci ružili po dolgem in počesi, nikomor ne bo nič. Namreč to, da ima, jaz nimam s tem problemov, to homoseksualci lahko doma počnejo karkoli. Vendar pa da šilijo spolne bolezni, to pa ne gre. Konec koncev gremo že v pandemične razmere. To ni enostavna stvar. In ampak kako bi če to izvedli? Se bojijo zdravniki, ja, kako bi to izvedli? V praksija, kako bi to izgledalo? Koga bi to bilo treba obvestiti? Ne vem kaj, zakonca, izvenzakonskega partnerja. Pa kdo bi ga obvestil, gospod Jeničič? Če je nekdo zdravniška, zdravnik. Aha. Zdravnik. To bi moralo biti strogo omejeno, tako kot je bilo, sem že rekel, v bivši Jugoslaviji, kjer je bilo marsikaj bolje urejenega kot zdaj. Zdaj je popolno razpuščeno vse skupaj. Ampak kako bi to izgledalo v praksi, gospod Jeničič? Kdo bi koga poklical? Kako si to predstavljate? Poglejte, jaz sem dal pobudo vladi. Vlada ima celo kopico takih strokovnjakov, kot je gospod Mittendorfer, ne? In taki strokovnjaki bi to lahko rešvali. Mislim, ne tako obrneni strokovnjaki, ampak tisti, ki jim je do zdravja nacije in do zdravja družin in pa posameznika. Glede, eno stvar se treba zavedati. GDPR je uredba, to ni direktiva. In v nobeni članici Evropske unije zdravstveni podatki, ki so občutljivi podatki, oziroma v Evropi temu sploh ne reče občutljivi podatki, ampak reče celo podatki posebne vrste. Namreč podatek, ki je zaupan, je celo recept. Kaj šele diagnostika, zdravljenje, terapija in vse ostalo. Zato se kaj tašnega sploh ne da predstavljati. To bi na ustavnem sodišču padlo takoj. Kako pa pol lahko v Angliji iztožijo finančna sredstva? Pa v Ameriki, če je vse prepovedano in če se nikjer ne sme govoriti. Veste, ne mi govoriti. To je če naumnost, pa govorimo. Ker nočete tega operati. Ne. Zato, ker se kolega, nekateri sloji bojijo, kaj bo prišlo, da bi slučajno prišlo na dan, koliko spolnih partnerjev je kdo imel, kako je razširjeno, recimo, če vzamemo eno najbolj enostavno bolezen, ki pa jo je ogromno, to je genitalni herpes, tega je to, da si človek zmeša. Vračajo se nazaj spolne bolezni, kot so sifilis, za katere so že mislili, da je skoreninjen. Tako imenovani triper, to se pravi gonoreja, je tudi v pohodu, da sploh ne govorim o HIV virusu. Treba vedeti naslednje. Namreč eno je, če seveda naredimo kaznivo dejanje. Namreč to, da vemo, da smo okuženi, pa... In tega partnerju ne povemo. In to je seveda iz vidika kazenskega zakonika seveda možno iztožiti. Tako in seveda, to ni problem. Problem pa nastane, recimo, dajte pogledati, recimo, jaz se bom rajš boril za to, da bojo še dečki cepljeni za HPV, tako kot so že deklice na račun zdravstvene blagajne. In s tem zaščitimo... Ja, dečki nimajo materničnega ustja, ne, prosim, lepo, ne. Vse ni res. Dečki so tisti, ki so eni glavnih prenašalcev HPV-a. Tako da, treba je to vedeti, ne. Cepljenje skratka, proti to je... nečemu je zato, da ne pride do posledic, seveda. Ne? A je zato tako? Je pa, je tako, ne? Zato pa je šla torej znanost naprej. Hvala in predvsem moramo mi tukaj se zavedati, bom rekel, varstva osebnih podatkov. Je nad zdravjem ali kako? Ne. Zgleda, mi da moramo je zdravje, nacionalno zdravje, predvsem varovati in ščititi z preventivo, z osveščenjem. Ljudje morajo vedeti in se pripravljati, na kakšne spolne odnose se spuščajo. In predvsem pa moramo pustiti svoboden del odločanja. To, kar pa kolega Jelinčič predlaga, pa dejansko, jaz vam povem, to v 21. stoletju... Ja, meni se zdi, je vsto boli pa ne, mene zaradi svojih načinov razmišljanja in življenja. Ne? To si jaz ne mešam. Svoboda, to ki me smo ne zanima, pridobili. Vendar pa ni svoboda, ni okužiti nekoga in kogarkoli. To ni svoboda. To bom drugače povedal. No, pa drugače povedete. Nekdo ima hepatitis C. Inkubacijska doba je tudi do 30 let. Kako on ve, da je nekoga, da, sploh ne ve, da ga ima? Greste v ekstreme, ki sodijo v to ni ekstrem. tisto polje medicinske znanosti, kjer je čisto na eni strani. Zato ne govorim o ekstremnih zadevah. Samo vaše neizmerno sovraštvo do istospolnih partnerjev, ker ste samo njih opredelili. Vaša zgodba govori. Tega je največ. Rekli ste,
se v zakonu varstvo osebnih podatkov določi izjema v 13. členu na način, da se partnerju zagotovi ustrezna informiranost strani države, potem pa rečete oklepaju spolno prenesljivih boleznih njegovega partnerja. V resnici pa zraven poveste, v obrazložitvi, v obrazložitvi pa poveste, po našem mnenju so podatki o obolelih okuženih namenoma skrivajo, ker mejijo na namerno okuževanje slovenskega ljudstva skladno s prodirajočo in od vlade Republike Slovenije podpirano deviantno LGBT agendo. Lepo, točno, prosim, in podpišem, to sem podpisal in to, ne, ni pod nivojem, to so dejstva. To so dejstva, ki jih poznajo na Zavodu za transfuzijo, pa še kje druge. Ampak se skrivajo, ker imajo zapovedano, da ne smejo govoriti ne o številu, ne o čem drugem. Gospod Ilinčič, če vas jaz zdaj prav razumem, vi boste pri tem predlogu ustrajali, ampak... Jaz sem ga dal. Predlog je uložen, predlog je podpisan. Dobro. Jaz in poslanska skupina in normalni ljudje v Sloveniji, ki želijo imeti zdravo nacijo in zdrave odnose, bojo podprli to. Vendar je pa to seveda odvisno vse od koalicije. Tako je, ali bo kolega, kolega Jelenčič je že napačenemu ministru to poslal, s tem se ukvarja pravosodni minister oziroma ministrica. A zdravje je na pravosodju, vnosi, to je pa tiskaj narobe. Zakon o varstvu osebnih podatkov je pod ingerencem ministrstva za pravosodje. Tako da pripravlja se nov ZVOP in kar je najbolj pomembno, ta čez dva meseca praktično ne bo več uveljavljen. Najlepša hvala obema, da ste bila naša gosta.